Čau. Ker se je izkazalo, da vas zanima tudi zgodovina filma in se je, no, pravzaprav pojavilo nekaj vprašanj glede oddaje o filmskem zvoku, ki je bila predvajana nedavno, se bomo tokrat in v nekaj prihodnjih epizodah oddaje, vse tja nekje do konca avgusta, potopili v začetke nastajanja tega medija. Danes pravzaprav v njegovo, recimo temu, predzgodovino. Natančneje, najprej v neko popoldne leta 1872, ko se je kalifornijski velebogataš Leland Stanford dobil s svojimi prijatelji v graščini Palo Alto v San Francisco. Brodati gospodje v dolgih sukničih in cilindrih so si ogledovali svoje čudovite konje in predvsem konje preomenjenega nekdanjega guvernerja Kalifornije in se prerekali o tem, ali kon v diru stopa vedno le na eno kopito ali na dveh krati. Ker ni bilo razsodnikov, se je seveda prepir razgreval. In dva gospoda sta bila pripravljena celo staviti $25,000 na to, kdo ima prav. Odločili so se, da lahko spor reši le dobra fotografija, zato so se obrnili na angleškega specialista Edwarda Muybridgea. Fotograf je pred bel zid postavil velikanski fotoaparat iz mahagonija z zelenim usnjenim mehom in z bakrom obarvanim objektivom. Uporabil je vlažni kolodijski postopek, pri čemer je pri močnem soncu za osvetljavo potreboval le 20 sekunde, za sprožitev pa je stisnil nekakšno gumijasto hruško na koncu fotoaparata. Postopek pa je izgledal nekako tako. The edges of the glass plate are smoothed with a sharpening stone to help the collodion adhere better to the plate. The glass is polished with a solvent such as rotten stone or glass wax. Next, the glass is carefully cleaned again to remove any dust particles. This is important because any remaining particles will show up as dark spots on the final image. A mixture of iodides, bromides, ether and alcohol are added to the collodion to help make it photosensitive. The solution is then allowed to age for approximately a week prior to use. Using a method called flowing the plate, the collodion is poured carefully onto the center of the glass. The collodion enables the silver nitrate to adhere to the plate, so it is crucial that the collodion covers the entire surface. Inside the darkroom, the photographer dips the plate into a bath containing silver nitrate, the chemical that will make the plate sensitive to light. The plate is left in the bath for about 3 to 5 minutes. The photographer then removes the sensitized plate from the silver bath and lays it inside the plate holder. The collodion side is placed face down so that it can receive the path of light once inside the camera. Any excess silver nitrate is removed from the back. Once closed, the plate holder admits no light, which allows it to be safely removed from the darkroom. Ko je bilo vse pripravljeno, je Muybridge zažvižgal in mimo je pridrvel jahač na črnem konju. Tako so posneli fotografijo, no, pravzaprav k ne ene, ampak kar 20 plošč, ki sta jih s pomočnikom nato razvila v šotorskem laboratoriju na hipodromu. Ampak, obrisi so bili zamegljeni in robovi so bili premaknjeni. Na enih pa je bilo videti samo konjsko glavo ali samo konjski rep. Fotograf je zato v Palo Alto ostal še kak mesec in vsak dan posnel po 30, po 40 fotografij, ampak noge konj je bilo komaj razločiti. Ker je to trajalo zelo, zelo dolgo, je Muybridge vmes prosil, da bi šel domov pogledati svojo lepo mlado ženo, kar je storil seveda tudi iz ljubosumja. Mimo grede je namreč 3-krat z revolverjem ustrelil njenega domnevnega ljubimca, odsedel zaporno kazen zaradi umora, bil pomiloščen po 3 mesecih in se vrnil k eksperimentu. Po takoj potem so poskusili torej z novejšimi fotoaparati iz Londona in iz Pariza. Pa spet ne uspelo. Zato so vzdolž peščenega dirkališča postavili kar 5 fotografskih laboratorijev, samostojnih, do katerih so napeli 5 vrvic. Konj naj bi se torej fotografiral sam, ko bi z vratom pretrgal vrvico.
Ampak najprej so uporabili predebelo vrvico, zato je konj sabo povlekal vse te aparate in jih seveda popolnoma uničil. Po letu 1878 so tako izpopolnjeni objektivi najboljše kakovosti in še bolj občutljiv in učinkovit kolodi ter pomoč železniškega inženirja Johna D. Isaacsa pripomogli, da so prišli končno do serije 12 fotografij, ki so razčlenile gibe dirkajočega konja. Končno so s tem dokazali, da dirkajoči konj prileti na eno samo sprednje kopito. Seveda po seriji fotografij niso vsi verjeli. Zato je moral Mike Bridge v Pariz, da bi razložil, kako je do te serije fotografij sploh prišel. Slikar Meissonier je bil nad njimi navdušen in je fotografije predvajal v Laterni magiki. To je nekakšen nenavaden aparat, ki je imel za os nekakšen steklen cilinder velike petrolejke. Podobe pa so potem drugo za drugo uložili v praksinoskop, ki ga danes pojmujemo pravzaprav za primer optične igrače. Praksinoskop je fotografije namreč oživil in nasprotniki so ugotovili, da so se vendarle motili. Zdaj legenda oziroma pričevanja pravijo, da so tako prvič ploskali predstavi gibljivih fotografij in da se je s tem jesenskega dne leta 1881 začela nova velika pustolovščina. Pariški uspeh pa naj bi pomenil rojstvo nove ljudske zabave, ki se bo imenovala kasneje seveda film. A najprej poglejmo, kako je praksinoskop deloval. Kaj kmalo zatem so v Grevanovem muzeju v Parizu leta 1892 za 11. oktober napovedali premiero svetlobnih pantomim, reklama za katere se je glasila, da, citiram, izhajajo iz optičnega gledališča, senzacionalne izpopolnitve projekcijskega praksinoskopskega aparata za projiciranje, ki je svoj čas pripomogel k Maybridgevemu uspehu pri našem ubogem lani umrlem Meissonierju. Konec citata. Novo napravo je ustvaril Emil Renault, ki si je že pri 12 letih začel služiti kruh pri nekem mehaniku, potem pa se je pravzaprav izpopolnil tudi v fiziki in v prirodopisju, ki jo je začel predavati, pri tem pa za ilustracijo, ki jo je risal sam, uporabljati tudi laterno magiko, torej za projiciranje. Tako je najprej izvedel za fenakistiskop. Independently of one another in 1832. Stampfer called it the stroboscope. In England it was known as the phantoscope. This disc demonstrates continuous movement for the first time. Comparable to film because it uses minimal differences between the images to create the illusion of movement. Leta 1876 je Emil Renault še izpopolnil fenakistiskop, ki ga je ustvaril Joseph Plateau. V sredo okrogle škatle je vložil primež z 12 zrcali, ki so kazala 12 podob na obodu. Ko je zavrtel aparat okrog osi, so podobe oživele. Tako je ustvaril praksinoskop, ki je imel za podobe sprva ilustracije, ne fotografije, kot smo prej videli. Iz tako imenovanega praksinoskopskega gledališča animiranih podob je Renault nekaj let zatem predstavil izpopolnjeno optično gledališče, sestavljeno iz 1500 sličic, ki jih je risal vsega skupaj 3 leta, pravi protoanimirani film. No, predstava je trajala pol ure, prvi trak pa je bil za dlan široka tkanina, prepojena z lepilom, vmes pa so se nizale udelane prozorne plošče.
In na njihovo želatino teh plošč je Renault narisal razne podobe. Uporabil že nekakšno protosvetlobno mizo, kjer je pravzaprav eno podobo prerisal na drugo in pravzaprav že tožil, kako težko je upodobiti ravno gibanje. Njegov instrument je na koncu deloval na ročni pogon, šlo je pa za isti instrument, ki ga je nato uporabil Muybridge, le da je van namesto ilustracij vstavil svoje fotografije konja. Finally, he invented a machine of his own called the praxinoscope, which borrowed the interchangeable action strips from the zoetrope. But he replaced the slits on the zoetrope with mirrors set edge to edge, mysterious life of their own. Still, Renault wasn't satisfied. Soon he hit upon the idea of drawing his pictures on strips of black paper. This enabled him to combine a background on a separate card with the action drawings. The complete effect was viewed through a tiny proscenium. He called his improved machine the Theater Praxinoscope. Here one could see a vaudeville show in miniature. Just a simple change of scenery, a new cast of characters, and a brand new act is ready to start. It doesn't matter that the entire performance lasts only a few seconds, or that the strip is made up of only 12 poses. It still keeps you spellbound. You want to see it again and again. Kaj kmalu zatem je za konkurenco dobil kinematograf bratov Lumière. In lastnik gledališča je Renoja začel priganjati naj hitro obnovi svoj program animiranih filmov in ga spraševati, ali ne bi mogel tudi on uporabiti fotografij namesto ilustracij. Renault je sicer iznašel kamero, ampak filmov ni hotel projicirati. Uporabljal jo je kvečemu za dokumentacijo svojih risb o gibljivih risankah. Tako sta nastala animirana filma Prva cigara in William Tell. Potem, ko je izumil snemalnik zvoka, pa se je tudi ameriški izumitelj Thomas Alva Edison zagrel za idejo, da bi hkrati predvajal zvok in sliko. Jeseni leta 1889 ga je presenetil eden njegovih najožjih sodelavcev, Laurie Dixon, ki mu je predstavil kinetofonograf. Edison se je navdušil nad fotografijo, ki ga je pravzaprav nagovorila s platna, ampak je sodelavca kritiziral, da je slika nerazločna, da je migetajoča in da je slabo osvetljena, besede pa se niso skladale s premikanjem ustnic. No, francoski znanstvenik Etienne Marais ga je vseeno prehitel. Že od leta 1870 je snemal gibanje ljudi in živali na valje, kjer je posebno pero zapisovalo podobne krivulje kakor na barometrih. To so bili pač časi, ko so se plošče z vlažnim kolodijem počasi umaknile suhim in bromidno-želatinskim ploščem, ki so bile mimo grede v veljavi tudi pri nas še v 60-ih letih preteklega stoletja. Uporabljala sta jih tudi George Eastman v ZDA in Antoine Lumière v Franciji in sicer za aparate, ki so jih imenovali kronofotografi.
Edison pa se je odločil ustvariti pravi fonograf za prikazovanje podob, torej preprost val, ovit s prožno ploščo in vrtljiv z ročko. Nanj je objektiv vtisnil celo vrsto drobnih fotografij. Če si na fotografije pogledal skozi lečo, je bilo videti, da se gibljajo, ampak tak aparat je bil uporaben samo v laboratoriju. Takrat je Etienne Marais, Akademiji znanosti, pokazal nov izum. Kronofotograf, v katerem je težke in drobljive steklene plošče zamenjal za filmski trak. Tega sta nato Edison in Dixon prevzela in izpopolnila v Ameriki, v Angliji pa Freeze Green in Le Prince, ampak nobenemu ni zares uspelo, kar je pač hotel doseči. Edison je Dixonu tako naročil naj izboljša aparat, ki mu ga je pokazal, na način, da bi ga lahko uporabili na trgu. Za enominutno predstavo je potreboval torej 15 čevljev oziroma preračunano 17 metrov dolg film s 1200 fotografijami namesto prvotnih 12, s katerimi se je zadovoljil Muybridge. Kodakovi filmi so bili takrat dolgi samo en meter, zato je Edison naročil posebne trakove, široke 35 mm, ki jih je preluknjal tako, da je imela vsaka slika po 4 pare perforacij. 31. julija 1891 je tako Edison priglasil 2 patenta. Prvega za snemalno kamero in drugega za aparat za predvajanje gibljivih fotografij. Thomas Alva Edison je bil filmski navdušenec vse do svoje smrti. Nekega dne, leta 1893, pa so se pri njemu pojavili polkovnik Cody in njegovi prijatelji, bolje znani kot potujoči cirkus Buffalo Billa, torej človeka, ki je diplomatsko rečeno s svinčinkami prevrtal mnoge indijance, kar so takrat slavili. No, kar so tisti dan posneli, so 14. aprila 1894 predvajali v nalašč za to odprti dvorani na Broadwayu. Gospodje v cilindrih in dame v kostumih z balonastimi rokavi so se zbrali, da so spustili novec za 25 centov v režo v omarico imenovano Edisonov kinetoskop. Potem so lahko skozi lečo gledali 30 sekund belo, premikajočo se postavo na črnem ozadju, velikem kakor razglednica. V notranjščini vsakega kinetoskopa se je cik-cakasto odvijal z lesenih vreten ta preomenjeni 17-metrski film. Tako je izgledala ta naprava. Tako pa so izgledali filmi, ki so jih gledali skozi režo.
Medtem ko je Edison verjel, da filmi niso za množično gledanje, sta na tem področju že delovala brata Lumière. Bila sta sinova Antoana Lumièreja, fotografa iz Besançona, ki je obogatel z izdelavo suhih bromido-želatinskih fotografskih plošč, pri čemer sta mu seveda pomagala sinova Louis in Auguste. Leta 1894 je bila njihova tovarna najpomembnejša v Evropi, zato se je oče upokojil in tovarno pravzaprav prepustil sinovoma, ki pa sta bila izredno ugledna učenjaka in sta patentirala številne neštete izume. Prijatelj in fotograf Maurice je očeta Antoana po leti 1894 peljal v lokal, da bi si ogledala delovanje Edisonovih kinetoskopov. Antoine se je tako navdušil, da je nagovoril sinova, naj poskusita predvajati svoje filme na platnu. Zaradi perforacije je bilo to mogoče, ampak se pri tem kinetoskop ni gladko odvijal. Nastalo je namreč sunkovito trzanje, ki je večkrat za sekundo ustavilo sliko oziroma film na platnu. Louis Lumière, ki je večkrat kaj izumil med hudimi migrenami, je tako tudi prišel do ideje, torej med migreno, da bi trzanje filma odpravili in sicer z mehanizmom, ki so ga uporabljali pri šivalnih strojih. Prvi aparat je dal izdelati Eugenu Moissonu, mehaniku v njegovi tovarni, pri tem pa je vzel trakove fotografskega papirja, ki so jih predelali v njegovih delavnicah. Dal jim je širino Edisonovih filmov, torej 35 mm, kot tudi še danes vemo, zakaj. Vsako sličico pa je perforiral samo po dvakrat, namesto po štirikrat. No, prvi papirnati trak je posnel jeseni 1894, prikazoval pa je moža, ki se igrata s psom. Slike so bile jasne, zato je kupil še veliko več tega ameriškega celuloida in iz njega izdelal negativni filmski trak, ponovno s širino 35 mm. Ko je bil film razvit, so ga brez težav predvajali na platno. Prva javna projekcija Lumièrovega filma je bila v Parizu. Na trgu Saint-Germain-des-Prés, nasproti cerkve, zraven trgovine z blagom in pa tudi zraven kavarne imenovane Dix Magons. V prvem nadstropju, kamor si prišel po stopnicah v slogu Henrika II., je bila in je menda še danes prostorna dvorana s slikarijami vinske trte po stenah in z bakrenimi svetilkami na stropu. No, februarja 1895 je imel tu komaj 30-letni Louis Lumière predavanje o fotografski industriji in njenem najnovejšem napredku. Po predavanju je predvajal enominutni film Prihod iz tovarne, ki ga je posnel sam. Po navodilih Louisa Lumièreja so tako izdelali kinematograf, ki je bil hkrati projektor, kamera in razvijalec, da so ga sestavili pa je trajalo zelo dolgo. Skoraj ga je oziroma ga je prehitela konkurenca. Lumière bi bil še v večjih skrbeh, če bi vedel, da so gibljive fotografije takrat že predvajali na platnu, recimo v Nemčiji in sicer Anschutz
od konca leta 1894, pa v Združenih državah Amerike Akmel Roy, od februarja 1895 Latham, od 21. aprila 1895 Jenkins in Armet od septembra 1895. Ampak medtem, ko je Louis čakal, da izdelajo njegove kinematografe, ni čakal križem rok, ampak je vmes s svojim edinim prvotnim aparatom posnel kakšnih 50 kratkih filmov, ki jih je kazal v Lyonu, v Parizu in v Bruslju, ter doživel velik uspeh. Decembra 1895 so prvi aparat po naročilu poslali očetu Antoanu Lumieju, ki je s prijateljem Clementom Morisem najel prostor v veliki kavarni na pariškem kapucinskem bulvarju. Indijski salon je bila temna in obokana, ampak prostorna klet, v kateri so nekoč igrali biljard. Občinstvo ni rado zahajalo tja in ko se je 28. decembra 1895 končno zgodila premiera, so sprejeli le 35 gledalcev, ki so plačali vstopnino. Menda so bili navdušeni, ko so na platnu videli ulico z ljudmi in vozovi, pa dim goreče trave, ki se je kadil v vetru, morske valove, ladjo, ki je odrinila iz pristana, peneče se pivo v kazarcih, ki ga je pil Antoine Lumière s prijateljem žonglerjem, otroka, ki se je umival lička in veter, ki je v soncu razgibaval liste na drevju. Ko sta pred občinstvo prihrumela kakšen voz ali lokomotiva, pa so gledalci prestrašeno umaknili stole proti ozadju, da jih seveda ne bi povozilo. Po projekciji naj bi do Antoana Lumieja med drugimi prišel tudi živahen, plešast možic z majhno bradico in zmagoslavnimi brki, kot so ga opisali nekje. Povedal je, da mu je ime Georges Méliès in da bi za ta izum plačal 10.000 frankov, saj da v operni pasaži vodi gledališče, ki ga je ustanovil mojster Robert Houdin. Gabriel Thomas iz Grevanovega muzeja je Antoanu ponudil 20.000 frankov. Direktor najbolj slovečega zabavišča na svetu, Le Folie Bergère, Lalenland, pa je ponudil kar 30.000 frankov. A Antoine izuma ni hotel prodati nikomur. In že samo v januarju so dohodki od vstopnine v veliko kavarno z vsemi kritimi stroški skoraj že dosegli 30.000 frankov. Vsak dan so imeli po 20 predstav, od 10. zjutraj naprej. Paris je ponorel, ljudje so stali na ulicah, čeprav izuma sploh niso reklamirali. Antoine je zato poslal svojega prijatelja, žonglerja Truvia, z izumom v London. Gostoval je naokoli in to tako uspešno, da ga je želela videti celo angleška kraljeva družina. No, medtem je Louis iskal mlade ljudi, da bi jih kot snemalce vzel v svojo službo. In prva, ki sta se prijavila, sta bila A. Promio in Felix Mezguič, mladi severni Afričan, ki se mu je iztekal vojaški rok. In na prvi oglas se je menda pripeljal še v uniformi z mahedravimi rdečimi hlačami. Louis Lumière pa mu je takoj ob prihodu dejal, da naj ne misli, da mu ponuja veliko priložnost, kajti prihodnost naj bi bila, citiram, taka. Sicer se boste dosti potikali po svetu, ampak nič boljše kot sejmari. Radovednost, ki je vzbudil naš kinematograf, pa ne bo trajala dolgo. Nikar ne računajte, da boste delali pri nas dlje kot pol leta. Konec citata. S tem pa tudi konec današnje oddaje.
Čez en teden nadaljujemo prav tam, kjer smo danes oziroma zdajle ostali. Pri tem napovedanem koncu, ki to, kot vemo, nazadnje ni bil. Se vidimo torej v sredo ob 20. Do takrat pa srečno.